Dobrodošli v novicah. SDS in NSI bosta v skladu z napovedmi danes vložili zahtevi za ustavno presojo odlokov o posvetovalnih referendumih glede pomoči pri prostovoljnem končanju življenja in rabe konoplje s predlogom za začasno zadržanje do končne odločitve. To bi lahko vplivalo na datum njune izvedbe, ki je sicer predviden skupaj z evropskimi volitvami 9. junija. Referendum o zakonski ureditvi pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja je po mnenju obeh opozicijskih strank v nasprotju s 17. členom ustave, ki pravi, da je človekovo življenje nedotakljivo. Pri referendumu o rabi konoplje pa so opozorili na procesne nepravilnosti, saj sta v državnozborskem postopku iz enega nastali dve vsebinsko drugačni vprašanji, ki bi po mnenju opozicije morali biti predmet dveh referendumov. Na finančni upravi Republike Slovenije samo še danes čakajo morebitne ugovore na informativne izračune dohodnine za leto 2023, ki so jih konec marca poslali nekaj manj kot 1 milijonu zavezancem. Te morajo vložiti tisti, ki se s prejetim izračunom ne strinjajo, če so podatki pomankljivi ali nepravilni oziroma je davčna obveznost ugotovljena napačno. Če zavezanec kljub napačnim podatkom ugovora ne vloži, stori davčni prekršek, za katerega je zagrožena globa od 250 do 400 evrov. V ugovoru, ki ga je mogoče vložiti elektronsko prek sistema e-davki oziroma osebno ali po pošti pri pristojnem finančnem uradu, pa je mogoče uveljavljati tudi olajšavo za vzdrževane družinske člane, če je zavezanec niže prej. Javnomnenjska raziskava Medijane za Pop TV je pokazala, da ima med strankami največjo podporo SDS, ki bi, če bi bile danes evropske volitve, dobila 4 od 9 slovenskih mandatov. SDS bi podprla skoraj četrtina oziroma 23,8% volivcev, marca 21,5%. Gibanje Svoboda 17,4%, volivcev marca 14,3%. Sledijo ima NSI, ki uživa 5,2% podporo, marca 4,6%, SD 4,9%, marca 5,6% in Levica 4,3% podporo, marca 2,8%. Vlada premijera Roberta Goloba medtem uživa največjo podporo v zadnjega pol leta. Njeno delo podpira 35,3%, ne podpira pa 52% vprašanih, kar je najmanj letos. Nadaljujemo s Črno kroniko. Do streljanja na območju policijske postaje Slovenska Bistrica v nedeljo zvečer je po do zdaj zbranih podatkih prišlo po sporu med 3 moškimi, pri čemer je eden od njih umrl na kraju dogodka, drugega pa so ranjenega odpeljali v Univerzitetni klinični center Maribor. Do streljanja naj bi prišlo v kraju Okoška gora v občini Oplotnica. Z mariborske policijske uprave so v nedeljo zvečer še sporočili, da so bili o dogodku obveščeni nekaj po 20. uri. Po prihodu so območje zavarovali in začeli zbiranje obvestil ter opravili ogled. Kot so še dodali, več informacij ne morejo posredovati, saj aktivnosti še potekajo. V tem tednu zaznamujemo Evropske dneve ozaveščanja o srčnem popuščanju. Letos potekajo pod sloganom Odkri neodkrito, s čimer poudarijo identifikacijo oseb z neprepoznano boleznjo in izpostavljajo pomen njenega zgodnjega odkrivanja. Strokovnjaki opozarjajo, da je srčnega popuščanja med Slovenci zelo veliko. Po podatkih Društva za bolezni srca in ožilja je bilo v letu 2019 zaradi srčnega popuščanja v bolnišnico sprejetih skoraj 6000 ljudi, oziroma 2,8 na 1000 prebivalcev, umrlo pa jih je tega leta 1671. Pri ozaveščanju so izjemnega pomena tudi preventivni diagnostični pregledi, ki omogočajo zgodnje odkrivanje kardiovaskularnih bolezni. Med pomembnimi dejavniki tveganja izpostavljajo debelost, ključno vlogo, pri obvladovanju bolezni pa ima telesna dejavnost. Poglejmo še vreme. Območje visokega zračnega tlaka sega iznad vzhodne Evrope do Balkana in severnega Sredozemlja. Vremenske fronte se zadržujejo na zahodnim in severnim delom Evrope. Od jugovzhoda doteka k nam razmeroma topel in suh zrak. Danes in jutri bo pretežno jasno.
Danes bo pretežno jasno, čez dan bo ponekod pihal vzhodni do jugovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 27 stopinj. Jutri bo jasno z nekaj vzhodnega vetra, najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 12, najvišje dnevne od 22 do 26, na Goriškem do 28 stopinj. Območje visokega zračnega tlaka sega iznad vzhodne Evrope do Balkana in severnega Sredozemlja. Vremenske fronte se zadržujejo nad zahodnim in severnim delom Evrope. Od jugovzhoda doteka k nam razmeroma topel in suh zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.